Živijo, danes sem skočila v vzhodno Slovenijo, saj me zanima, kako na vzhodu skrbijo za infrastrukturo. In kaj vse dobrega so prinesla evropska sredstva v Privalje? Projekt je naložba v prihodnost, saj s tem zavaruje vse okoliške hiše in gospodarska poslopja pred morebitnimi novimi poplavami. Kje si pa ti, Lija? Jaz pa sem danes v kobilarni Lipica in komaj čakam na ogled. Najprej smo se odpravili do delov kobilarne, ki niso tako znani. To je na primer Kraška hiša, kjer organizirajo poroke. Kobilarna Lipica je bila ustanovljena že daljnega leta 1580. Lipicanec, ki je tukaj doma, je ena najstarejših kulturnih pasem konj na svetu. Prav tako pa si v Lipici lahko ogledamo njihov trening, ki je prava paša za oči. Kobilarna Lipica je res lepa. Res priporočam ogled. Andrej, kaj pa se dogaja pri vas? Pozdravljeni. Danes pa se nahajamo pred mogočno stavbo bivšega Narodnega doma v Ljubljani, v katerem danes domuje Narodna galerija. Projekt rekonstrukcije je bil med leti 2013 in 2015 financiran strani Evropske unije. Pa poglejmo, kaj imajo za ponuditi. Narodna galerija je osrednja nacionalna ustanova za starejšo umetnost v Sloveniji, ki hrani največjo zbirko likovnih del na slovenskem ozemlju od visokega srednjega veka pa do 20. stoletja. Adijo do naslednjič!